šport je v Sloveniji nažalost na kar nizki ravni, no, ampak se mi zdi, da v zadnjem letu z vzpostavitvijo zveze se je začel kar nek očiten napredek, tako da mislim, da če bomo trdno delali naprej, lahko mogoče v naslednjih še recimo dveh letih pridemo kar na neko konkurenčno raven, v bistvu tudi ostalim evropskim državam. V bistvu gre za nek podoben proces pri razvoju, pač v osebnem razvoju, kakor pri športu, tako da gre za nekak isti postopek, kako v bistvu vložiš čas, treniraš in v bistvu popravljaš napake in v bistvu z neko predanostjo dosežeš v bistvu nek nivo, da si boljši kot ostali in je v bistvu zelo podoben proces, kakor pri navadnih športih, samo da gre v bistvu mogoče za drugačne parametre, da v bistvu tukaj niso mogoče prednostne neke fizične predispozicije, ampak bolj kakšne mentalne in karakterne.